Razgibana pot štirih slapov se začenja na Jablancah in vodi proti slapu Bojanca, do katerega je treba tudi plezati. Od prvega slapu, ki pada slabih 15 metrov v globino, se podate do slapu Pekel. Ta je večstopenski, najdaljši del meri 22 metrov. Mimo vasi Puste Ložice se odpravite še proti slapu Ubijavnik in od tod mimo Dobrove do zadnjega slapu Bojavnika, odkoder se vrnete na izhodišče v Jablancah. Bohorski slapovi so zanimivo zaradi tega, ker so v bistvu slapovi, ki so na najjužnejšem delu, lahko rečemo, alpskega sveta. Če gremo od slapa Bojance, kjer imamo zelo zanimive balvane, potem do teh ostalih slapov vidimo, da se dejansko voda nekako prebija skozi skale. V tem primeru govorimo o Dolomitu. Pohodniki se lahko usmerijo še k drugim zanimivim postojankam, denimo v Koči na Bohorju. Ali gremo do partizanske bolnice v Travnem lazu, pa potem na vrh Javornika, ali se pa že tu usmerimo nazaj proti vasi Dobrova in potem še obiščemo četrti slap, to je pa slap Bojavnik. V turističnem društvu so si prizadevali za ureditev poti do slapov, saj so bili ti za obiskovalce zanimivi, niso pa bili priznani kot slapovi. Potrebno je bilo enoletno opazovanje. Ker so bili vodnati v vseh štirihletnih časih, so dobili status slapov, sicer bi bili hudourniki, pojasnjuje Petrovič. Območje slapov sicer krasita tudi bogato rastlinje in živalstvo.